Lep pozdrav iz Modre sobe, Sensa podcast. Moje ime je Karima, z mano je danes Miha Šalehar, novinar, publicist, avtor knjige Pustolovec zmote, avtor kolumen, zbirke kolumen, nekdani glas Vala 202. Jaz sem prepričana, da ga mnogi poznate iz različnih okoliščin. Tako da, ja, z Mihom bova danes kramljala oziroma odkrivala obraze, različne obraze travm. Ne? In mogoče drugače povedan, pogovarjala se bova o tistih življenjskih izzivih oziroma trenutkih, ki nekak, bom rekla, se nam mogoče vse naše predstave o nas samih, mogoče o svetu, o tem, kar smo verjeli vase, o drugih, ki se nam preprosto z nekim dogodkom, s čem lahko se pač življenje prinese, se razblinijo in se začnemo spraševati, čem je smisel vsega. Ne? Tako da nekako to bo neka taka tema in jaz verjamem, da smo odtaknali tem, s katerimi se vsi soočamo v svojem življenju. Tako da bo videla, kako bo to šlo. Miha, dobrodošel, sem vesela, da si tukaj z nami. Živjo, hvala za povabilo. Težke teme, jaz upam, da vam lahko kakšno pomoč, ne? Ampak so pa toliko življenjske, da sem prepričan, da lahko praktično vsak o tem govori. Ne? Uh-huh. Kdor ne, pa živi v zanikanju ali kaj. Ali pa še ne ve. Ja, ja. In kako je recimo, ne, zdaj glede na to, da se bo pogovarjala o travmi, kakšen je tvoj odnos do tega oziroma kaj to te pomeni oziroma? Ma kaj pa kako vem? Kako ti gledaš na to? Ja, mogoče tako kot neko modno muho zadnje čase. Ne, se hecam. V bistvu sem ful vesel, da se je o tem začel govoriti, da nam je o tem dovoljeno tudi razmišljati. Sploh takim navidez malo ta vgajam. Ne. Mm-hmm. Ja, pravzaprav ne, se zdaj, jaz sem popoln amater, kar se tega tiče, nimam nobene ne medicinske, ne psihološke izobrazbe, sem pa seveda samo človek, ne, kar pomeni, da bi me to že po definiciji tega, kar sem moral vsaj mal zanimati. Ne. Tako da ne vem, kar se travm tiče, nismo mi pravzaprav sej naš program, ki nas definira, je v veliki meri, tako jaz razmišljam, sestavljen iz nekih posledic travm, iz nekih strategij, ki smo jih pač sprejeli, zato da se izogibamo nekim novim podobnim izkušnjam, ki so bile za nas traumatične, zdaj te so lahko po mojem bolj traumatične ali pa manj traumatične. Ne, se traumatično ni nujno, da pomislimo najprej na najhujšne, na, ne vem, incest ali pa kar, ne vem, posilstvo ali pa kaj tazga, ne, lahko je traumatično tudi če lizike ne dobiš v pravem trenutku, ali pa če na žabo stopaš, ne. Jaz pojma nimam, mogoče se niti vseh mojih travm, ki me konstituirajo, niti ne zavedam, ne. In če ti pogledaš, jaz, ko sem brala tvojo knjigo, ne, ja. Pustolovec zmote, se mi zdi, da se dost sprašuješ o sebi, veliko enih tem si naslovil noter, ne. Predvsem, kako je pri meni prišlo, kaj sem videla, ta pojem identitete, se si malo že načel, da smo povzeli neke strategije in ja. Kam to seže, ne? Si kaj razmišljal vse po tem smislu, kje, kaj si rekel, pač ja, ne privzamemo neke strategije zaradi nekih določenih trenutkov? Ja, seveda sem razmišljal, ne? Se mi zdi, da začneš o tem razmišljati v enem trenutku, ko tako rečeš, ne, zdaj, ok, jaz sem, kar sem, pa rečemo, da sem relativno uspešen v tem, kar sem, pa naredil sem vse, kar so mi rekli, da moram narediti. Ampak spet, ne, pred nečim mogoče malo bežiš, ali pa tako kar, ne, oziroma drugače se bom vprašal, no, začel sem se spraševati, ja, ker sem jaz ugotovil, da so določene osebnostne lastnosti, ki jim začneš z leti verjeti, da so dejansko tvoje in prek njih postajaš nek ti, da so te
lastnosti posledica enih strategij, ne? Čisto enih tehnik, ki si jih že kot majhen se oprijel za to, da boš ubežal, recimo ponovitvi neke traumatične izkušnje. A si to res ti, ne? Ali je to samo nek, bom rekel, odziv tvojega minda, tako kot odziv imunskega sistema, ne? Se valjda vprašaš, pol, kdo bi pa bil, če ne bi bila ta strategija pri meni toliko pomembna, ne? Če ne bi jaz toliko, recimo, gradil na nečem. A je to sploh moje, ali to sem, a se jaz želim s tem sam zavrvati pred nečim? In to mogoče sploh nisem jaz, ne? To so taka trapasta vprašanja, ampak so se mi zdi čist na mestu. Ja, ampak najbrž pride trenutek, ko se začneš to sprašvati. Ja, pride, ja. Posloh ne vem, kako je prišel, ne. Najbrž ne, mogoče celo je bilo, ja, me itak tako, valjda imaš tako neko, pridejo neko določene krize v življenju, ne. Sploh pride tako eno tako obdobje, rečemo tam, okrog 40 leta, delaš eno tako rekapitulacijo, malo, kje si, ne, kaj smo zdaj mi to naredil, kam gremo, kako se ob tem počutimo in takrat se pač začneš neke podobne stvari sprašvati, ne. Jaz sem pač nekaj začel takrat brati o tem, pa celo za en kratek čas sem šel do psihoterapeuta, sem rekel, da ti meni malo pomagi tole pogruntati, kaj zdaj z mano, da jaz nisem okej, čeprav mi vsi videl, da sem ful okej. Kaj pa je bilo, Miha, če te lahko vprašam, a je bilo kaj, jaz lahko tudi iz sebe vidim, pri meni recimo, če lahko vse povem, pri meni so stvari, ki so se res, ki se recimo zgodijo, ki me zabolijo, ki so bili trenutki, ki se mi je cel svet recimo lahko v tistem trenutku dobesedno sesu, ali pa je bila to izguba, ali je bila bolezen, ali ponavadi, ne vem, neki odnosu do družine, do mojega partnerja ali do službe, nekaj, kar je fundamentalno stresal moje temelje in recimo takrat je bilo kot en taka razpoka v tej moji identiteti, ne, in je bil to povod za to, da sem jaz pol tudi recimo šla po pomoč ali pa, ali je bilo pri tebi to tako, sam, da si se začel spraševati, a veš, ne? Ne, pri meni si tako, jaz sem kaj en tak bagerček priden, ki mu daš baterije ven, pa ga usmeriš v en brek, pa on pol rine, ne? Tako, ne glede, da si mogoče kdo ne bi mislil, da sem tak, ampak jaz kar grem, imam zelo visok prag bolečine, tudi duševne, ne, sem fizične, in kar grem in v resnici zelo, zelo, zelo težko spreminjam svoje navade, ne. Mene moja žena kliče Margerita, ne, zato ker, pač, ker si bom jaz nekje naročil leta 93 eno pico in jo bo tista dobra, jaz ne bom probal ne druge, pač mi vsi govorijo, da je fajn. Tako, kar pomeni, da imam en inhibitor samo spreminjanja že kar ugrajen, ne, ampak spet, je to strategija, ki sem jo sprejel, da ne bi se ponovila neka traumatična izkušnja, ampak, no, če greva nazaj, meni se je pač malo nalagal, pa v bistvu me je zanimal, ne. Se tako v tistem, bom rekel, najbolj takem proaktivnem obdobju življenja sploh nimaš niti ta pravega časa, da bi premišljal o tem, a so te gobe, ki ga spremljajo, res potrebne ali ne, ne. To se nekaj si v tistih letih, ker ne vem, končuješ faks, pol iščeš nek job, pol spoznaš prvo ljubezen svojega življenja, narediš prvo rundo frocov, pa rešuješ flat, pa se pol ločeš, pa greš spet naprej, pa osebna karijera. Pa, mislim, je življenje tako zgoščeno, da ga sploh težko oddelč pogledaš, ne? Da bi ga videl, da bi lahko sploh eno tako evaluacijo naredil. No, pa ga se začnejo, pri meni je bilo tako, da ga so se začela stvari pa malo umerjati, ne? Pri meni sploh je bilo glih kontra, ne? Se pravi, ni bilo neke nenadne nove travme, ki bi to odstrla, ampak je bil en tak nenaden vse splošen dolgčas, ne. Ki je mene pahnil eno tako, bom rekel, pol, pa niti ne depresijo, ampak eno tako malo dušje, ne. Vse je bilo super, ne, zdrav sem bil, dost denarja sem imel, fajn familija je bila, sem se slabo počutil, ne. V bistvu sem imel vse, kar si ljudje lahko
Ampak nekako nisem znal na ta prav način, pa z neko ta pravo hvaležnostjo na to gledati. In potem sem se sprašal, zakaj se tako počutam. In... in to te je potem pač pripeljalo do te ideje, da bi šel k psihoterapevtu? Ali kako? Tudi med drugim, ja. Uh-huh. Mislim, valjda, mislim, seveda probaš malo najprej sam to pogledati, pa govoriš s frendi, pa tako, no, po enem trenutku sem šel pa k doktorju Rebolju, ker sem mu ful hvaležen, pa mu premalkrat to povem, moram imeti tja do njega, ne, sicer je bilo to ful kratko, on je tak kar zanimiv model, ne, on je meni tako, tam petkrat sem bil, pa rekel, škva se, ti si ok, ne, ti pa zdaj domov, pa nared domačo nalogo, pa pričo še kaj rabo, no, ampak... In kaj je bila domača naloga, če smem vprašati? Ja, ne vem, ne, on je tako fajn, jaz sem itak tak analitičen, tako ful vse razmislim, pa analiziram, pa ponudim neke rešitve, ponavadi, sploh kada gre za druge, sem najboljši v tem, ne. Ampak sem ga tako res pač prepričal, da štekam, kaj je z mano narobe v tej fazi in da se znam nekako sam sebe postaviti. Mm-hmm. To pomeni, Miha, da je bilo pol boljš. To ja. Pomeni, da ti si od tega odnesel nekaj. Tega sigurno odnesel in ja. Tak, bom rekel, kar prelomen nov začetek, ne. Mislim, sigurno so se začele pol post festum fulene stvari spreminjati. To je bilo kar, kar velik izziv, ne rečem challenging, z lepo slovensko besedo. Ampak ja, sej, nekako ta pot, da ti nekaj spremeniš, mogoče že sam svoj pogled na svoj life pa nase, pa to itak zahteva neko transformacijo, ki pa ni vedno enostavna. No. Uh-huh. Uh-huh. Rekel, jaz imam kar take izzive. No. Aha. Ja, tako da mi ni, mislim, uživam na tej poti. Uh-huh. Si rekel, da si imel družino, ne? Jo imam še vedno. Ja, ja, v tem trenutku, ko se vem. Ja, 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 ampak seveda. Takrat, ko si bil v tem trenutku, ko se ti je zdel, da pač, ja. Da ti ni bilo dober in da si šel po to pomoč in potem nekak si od tega odnesel zase in ti je to pomagal. Ja, ja. In kako je bilo pol? Kako je pol, recimo, ko si s temi nekimi novimi uvidi, ali kaj je bilo točno tist, kar si ti odnesel zase, da ti je pol nekak pomagal, da so se stvari tako spremenile zate, v tem smislu, da... Pa se zdaj, če bi se čisto točno spomnil, kaj konkretno je bilo, ampak recimo je par takih... rečemo, da sem se naučil tudi ene par takih čisto pravih tehnik, kako bi to sploh povedal, ne vem, kako razlikovati med tistim, kar je tvoj čisto prav notranji glas, pa med mm-hmm. tistim, kar je, bom rekel, neka bliženca. Ne? Ker največji sovražnik, ki ga nosimo skozi sabo, to sem gotovil, je naš um. Ne? Naš um je strašen, prebrisana zadeva, ne? Ker te zna nategant in scat pelat, tako, če nisi pozoren, ne? Ful problem rata to, da recimo eden mojih ključnih problemov, bom rekel čist bivanje podnose do tega, da jaz do takrat nisem vedel, da v resnici je job tega našega uma, ne, da to je naše urodje. Ne. Mm-hmm. On je moj služabnik. Ne. In jaz sem njegov šef, ne. Ni on moj šef. Ne. Tako da, bom rekel, že ta odnos rekalibrirati med mano pa med mojim računalnikom v glavi, mm-hmm. ki kalkulira neke izide, mi ponuja neke strategije, mi v nekih situacijah omogoča ali pa mi postreže z različnimi opcijami odziva, ne. Že da se to navadaš malo z distance pogledati pa slišati, pa mogoče malo bolj preudarno izbrati tist, kar je bolj usklajen s tabo. Ne? Se mi zdi, da je to ful velika zmaga. Ni pa to tako simpel, da tako poješ rdečo tabletko, pa rečeš, okay, da pa jaz se štekam, pa to. Da si malo bolj čuječ do tega, da si malo bolj zadržan, pa da vidiš. Ne?
To so tako, govorimo o ful preprostih stvarih, da se da rečeš ne. A te še en primer? Ja. Rečeš ne. Uh-huh. Rečeš jebi se, pardon, uh-huh. ne, ne. Uh-huh. Da rečeš ne, ne, ker ja, mogoče sem to takrat prebolil, recimo, jaz sem imel tako ful velik problem, rečeš ne, ne. In jaz sem nikdar nisem rekel ne. In potem sem premišljal, zakaj nisem rekel ne. In seveda s tem, ker nisem rekel ne, sem želel... pač bojiš se zavrnitve, če boš rekel ne, ne. Bojiš se, da te ljudje, ne, da te bojo kar nehali med radi, ne. To je en aspekt. Bojiš se reči ne, zato tega, ker vzdržuješ avto mit, da si full fucking terminator, ne. Veš, Šalehar, on dela vse termine, on je v petek zjutraj... Kdo? Šalehar, ne, to sem jaz, to je tako moje službeno imenje, recimo, bilo. On pride zjutraj, dela jutro, pa gre v planico, dela cel popovdne, spi 4 ure in pol dela še direkt z planice. Valjda ne reče ne, ker če bo rekel ne, pol bojo drugi nehali verjeti v mit, v njegovi super sposobnosti, ne. Mm-hmm. A še te kaš ne. Mm-hmm. In ko začneš te stvari tako premišljati in jih ozaveščati, pa se začnejo podirati, kaj hišce od kart, ne. Pa ti to, razumeš, mm-hmm. neha biti pomembno, ne. Mm-hmm. Ja. Ampak pa si pa v težavah, nekaj, kdo pa pol si ti, niči nisi ti več un terminator. Kde, fuck, pa, mislim, tako da to je kar zapleten, to ni proces ali pa postopek, ki bi bil, bom rekel, sklenjen, ne, pa če daš 500 evrov za terapeuta, ne, ostaneš s kavča in odkorakaš nek... človek, kar lebdiš na neki preprogi iz zena in čuječnosti, ne. Pol se šele v resnici del začne, ne, sej. Mm-hmm. Ampak ti si to prepoznal, kar je zdaj tebe slišem, je, da nekak skozi ta proces, ko si šel ti, kar si dobil od teh petih terapije, kukor da si lahko imel neko izbiro znotraj svojega sveta v tem smislu. Ja. Več izbire, več možnosti, vsaj ta možnost zate, ki je začela biti na razpolago, je, da rečeš ne. Ne? Ja, da rečeš ne. Pa to, da si lahko sam s sabo. Ne. Jaz sem pol gotovo, nisem znal biti sam s sabo. Ne. Še sem imel tako dva operativna modela. En je bil tako na hard se razbijati z delom. Ne. Se pravi, delati zaseben biznis, še knjigo zraven pisati, pa reden job, pa itak iti še petkrat na teden na kolo, ta drug moj operativen model je bil pa biti pijan, ne. Že sem bil tako funkcionalen pijan, tako ful sem delal, pa sem pa ravno tako z isto to kompulzivno ihto sem lahko tudi nalil fulenih perov in seveda pol kot ta prava žval ostal in šel še na kolo ali pa odlaufati, ne vem koliko kilometrov ali pa tako pač. Mm-hmm. To je spet ta nek mit oseb, ki ga postavaš, ne, ki to mora biti. Tako da pol sem tudi te navade, no, začel malo puščati, no, recimo v zadnjem času sem sploh nehal alkohol piti. Zato, ko sem lažji, zdaj lažji, pač kar sedim sam s sabo, pa pač mi ni treba nekaj, ne. A mi poveš malo več o tem, Miha? O čem? O tem, da sediš sam s sabo in ti ni več treba. Jah, ne vem, se to je kar težko, ne. Sej vem, ja. Ampak tako lepo, ja, kar povej. Jaz sem tako ful, da je en tak videz dosti jebi vetra, ne, ampak sem bil resnic kar tako ful strok do samega sebe, ne. Veš, strok, jaz sem mogel dostaviti, ne, tukaj ni bilo, veš, skozi potiskati, ne, do roba, ne. Jaz sem pač vedno, to lahko rečem, dostavljal kvalitetne stvari, ne, sem se potrudil, ne. Ampak se narabaš, ne, in tako, veš, v resnici sem ugotovil, da sem bil tudi neiskren, ker sem bil toleranten do drugih. Kako boš ti do drugih toleranten, če do sebe nisi toleranten? Kako boš drugim odpuščal, če sebe ne znaš odpustiti? Mm-hmm. Takih najmanjših stvari. Ne. Zakva bi bil, ja se, življenje ni neka ful stroga achieverska dirka. Ni nujno, da je to. Ne. Je lahko tudi ena totalno prijetna šlamparija, ne. Možeš tudi sebi dopustiti, da stakne. Mm-hmm. Ja. Po moje. Mm-hmm. Mislim, ne vem, če imam prav, zdaj, ker to je skoraj nekaj klep pametujem, ampak... Ne, ampak najbrž, ja, ne vem, če imam prav. Je, to je zanimivo, ne. Po moje, kaj ti da tist potem
noter občutek, da nekaj se spremeni v tebi, nek odnos do nečesa, nekaj drugega si začneš govoriti in potem, zdaj pa to vprašanje, a imam prav, a nimam prav, kaj je tis reference point, kako se to reče v slovenščini? A to mene sprašuješ? To je zdaj nasplošno, ja, nasplošno govorim, ne, zato ker se mi zdi, da je to... To je pa najtežje na svetu, ne, mislim, to vprašanje, jaz tako... Ja. Kle pa ne vem, ne, tukaj se pa že dotika v področje neke vere ali česar koli, ne, počasi treba kar malo zaupati, ne. Mm-hmm. Pojma nimam čemu, ne. Mm-hmm. Ampak ja, to se tudi jaz večkrat sprašujem, kdo ima zdaj prav, ne. Kako to misliš, kdo? Koga naslavljaš v tem primeru? Jaz spet se vrneva k temu našemu umu ali pa mind, mu zdaj ljubko rečemo, ne. Mm-hmm. Ne, ti vstopaš v neko situacijo in on ti da zdaj tri različne moduse, kako se ti lahko tega lotaš, ne. Pa pa lahko ene lahko dosti hitro eliminiraš, ne. Rečeš, aha, tega ne bom, ker recimo na to strategija je posledica recimo moje nevoščljivosti. A veš, ok, tako ne bom reagiral, ker to ni prav, ne. Pa rečeš za drugo strategijo, ok, tako tudi nam reagiral, ker tole me zdajle um hoče nategant, ker to je neka bližnica za to, ker se bojimo pečt ali pa zašvicati, ali pa da bom mogel ful delati, ne. Pa sta ponavad še dve opcije, ker sta pa prav, ne. Ker se ti zdi ta pa obje prav, ne. Nikoli ni tako enostavno, da bi rekel, aha, ta je ena una, za kjero mi tam zdaj notranji glas prišepetuje, da je pravilno, ampak rečemo, sta dve, ne. Pa moš pa malo, ne vem, pa se moš pa za nekaj odločiti, pa zaupati, ali pa kar še malo počakati, ne. Kar še malo počakati, pa se nekaj že zgodi, kar bo neka nova okoliščina se pojavi, ki ti pomaga izbrati, ne vem, če sem zdaj dosti, rečemo, da poskušam zadnje cajte tako. Kolikor te slišam je, kolikor da se učiš, ali ne učiš, ne vem, če je to prav izraz, ampak da nekako se učiš poslušati sam sebi in videti, kaj je tist, kar se zdi prav v danem trenutku. A ne zveni to kot totalna puhlica, ne? Hm? A ne zveni to kot totalna puhlica? Mislim, ja, v bistvu kaj to ful pomembno. Kaj misliš tem? Ja, ne tako, ja, poslušati sam sebe, ne? A, to poslušaj se ti... svoj notranji glas. Tako se mi zdi tako... Malo je tako, metro, ne, zdaj en tip govori o tem, ko zdaj on sam ga sebe posluša, ampak ja, to je ful pomemben. A ti bom jaz nekaj zdaj povedala. Ja, stojim za tem, ja. Res je pomemben. Ja. Jaz sem osebno dobil ful dobre rezultate, no, s tem tako. Rečemo, ja. Boljše, kaj praktično s čimer koli doslej v življenju, ja. A pa se ti zdi, da je to, a imaš kakšen predsodek, ali ne vem, se ti zdi, da je to čuden, če sam sebi rečeš, ja, to je pomemben. Mam, mislim, predsodek, se veš, tako smo ljudje, itak si po naravi skeptični, mislim, jaz sem tak človek, ker sem skeptičen, jaz moram stvari preizkusiti, ne. To sem tudi vse mogoče poskusil v življenju. Jaz moram stvari preizkusiti, da vidim, če delajo, ne. Pol, a veš, zdaj teh nekih tehnik, kako obvladvati življenje, ki so take že malo pseudospiritualne ali pa nekaj new age, tega zdaj milijon, to je pa čist neka nova veja ekonomije, tako da mora že kle ločiti neko zrnje od plevela, mislim, ki tega šita je res tok, da se ti zmeša, ne, tako. In jasno, od to tudi izvirajo predsodki, ne, Bog do hitro reče, poglej ga, ne, mislim, tip je bil prenormalen, imel vredno službo na radiju, zdaj pa kle razlaga o tem, kako posluša svoj notranji glas, me štekaš, tako tukaj treba biti previden, ne, kako te stvari komuniciraš, ampak se mi zdi, da je treba o tem govoriti, ker so to cool stvari, ne. Ampak kakor jaz tebe razumem, ja. Da to, kar ti sam sebe noter poslušaš, je, ja. Boljš za te. Ja, definitivno boš zame. In kaj, aj ni to pa najpomembnejši? Koga bom pa poslušal, ne, sem, da, ja. Sem 45 let, sem vse druge poslušal, ne. Ja, ampak tako, mogoče, če sam tle povem, kaj ti praviš, ne, to poslušati sam sebe, tako bom rekla, z vidika travme, kako na to gledamo, ja. Ali pa te pač identitete, ki jih prevzamemo, recimo že zelo zgodi v otroštvu, zaradi tega, ker pač moramo se adaptirati na okolje in potem pač moramo določene stvari narediti, da preživimo in s tem to seveda vpliva na nas, na naš odnos do sebe, ampak cena, ki za to plačamo, je pa, da se nikoli ne naučimo res poslušati svojemu notranjemu glasu. Ne?
Tako da, ker če bi se mi, če bi, ker nismo bili podprti v temu, ne? Nismo bili odzrcaljeni v temu, ni bilo okolja, ki bi nas učil od malega naprej, nam dati to možnost, kaj pa ti čutiš, recimo, če vzamem primer, vse dozela, kaj pa če ti čutiš Karima, ne? Ali pa otrok začne jokati, ali pa otrok, ki ima neko stisko, ali pa ki gre skozi neki, če ni okolja in odnosnostnega polja, v katerem se otrok nauči poslušati sam sebe, potem, ali pa celo dekaznovan. To pomeni, da otrok bo vedno se odločil za to, da zaščiti ta odnos starši in bo privzel vse sorte enih, bom rekla, identitet strategij, ti si jih pomenoval, strategij preživetja, ne, da nekako hrani to, ampak cena, ki za to plača, je pa, da se odreže od sebe in notranjega glasa, kaj je prav v tistem trenutku. In s tem pol greš ti v življenje. Ne? In zdaj, ki pa pol v življenje pa pol nekako, ki znotraj nas, je pa vedno ta sila globoka, nekako ni, kako bi temu rekla, da ne bo to zdaj izgledalo nekaj spiritualno, jaz to ne povezujem s duhovnostjo, čeprav je to, o tem bi lahko bila velika debata, ampak nek osebstvo, nek autentični, rečva temu, autentični jaz, neki autentičnega, ki hoče živeti v polni meri, pa tako resnično, ne tako neki prelagoditveno, ne, to skos nekak nas vabi, skos v življenju nam nekak prihaja na plano, naskus nas vabi, hej, tukaj sem jaz, a živiš svoj zraz ali si še vedno v svojih strategijah, ne. Ampak, ko pridejo pa ti trenutki, ne, zdaj, če pozamem tvoj primer, ne, ti si rekel, vse je bilo v redu, ampak mi je bilo dolg čas, pa se nisem dobro počutil. Kakšni imajo, ne vem, bolezen, zgubo v družini, ne vem, partnerja in tako naprej, ampak to so trenutki, ki potem to so trenutki, ki ti začnejo do znotri klicati. Ne? Ampak, kakor si ti rekel, ni to enostavno, ker pol, ko mi začnemo v to smer gledati, oziroma prisluhniti temu delu sebe, istočasno odpremo celo Pandorino skrinico. Od takrat. Ne? Na nek način. Ampak ne v smislu niti nekih misli, ampak v smislu nekih občutkov, ker pol nekako, kada odpremo ta, ok, zdaj pa, če bom jaz naredil korak prot seb, je ta notran občutek je neki bom zgubo mogoče. Ne? Ti si pač rekel, da je strah po zavrnitvi. Ne? Oziroma, nekak si to rekel, če ne bom vse to pač dal, tako kakor, bom mogoče zavrnjen. Ja, to je verjetno ta nek temeljni strah, ki boh lahko je celo sistemski, jaz sem še iz generacije, ki so imele mame samo 6 mesecev porodniško, boh je kaj se ti takrat zgodi, ki te dajo k teti Ančki. Pa. Točno to. Jaz pojmo nimam, ki se hvala Bogu ne spomnim, ampak sem po teoriji, ne, bi rekel, da ampak pol je pa tudi problem, ok, recimo, da ti to nekako zavestaš, pa rečeš, ok, to je to, malo ti ampak pa imaš pa že tudi samega sebe, ne, s pomočjo strategij tako močno zgrajenega, da je pol problem se tudi od tega posloviti. Ne. Ti si navezan na to bitje, ti to si, ne. To je pač vse v proces, da je tega. To pomeni, da ti verjameš, da se pol moraš od tega dela sebe popolnoma bo posloviti? Pa ne mislim popolnoma, pač sprejeti moraš to neko transformacijo. Ne. Točno sprejeti to. Moraš to kot nek proces, ki je malo neprijeten, ne, je zelo prijeten, pa zelo neprijeten, pa predvsem prinese neke čist, bom rekel, nove nepredvidljive okoliščine, ki si prej nisi predstavljal, ne, lahko se ti divje spremeni socialno življenje, lahko se ti, ne vem, jaz sem kar tak lušten rock'n'roll zadnja leta, ful prijeten, ampak ni pa čist tisto, ki je bilo, ne. Od enih stvari se je treba posloviti, od enih ljudi se je treba posloviti. A veš, fulkrat si tudi navlečeš v življenje nek folk, ki sam vzdržuje neko to svojo, to tvojo homeostazo, ali ko bi rekel, neko to naravno stanje, ki je včas pizda čisto toksično, kada bi človek, a ti rabaš skozi neko raven konflikta, pa neke stvari in imaš kar neke ljudi okrog sebe, ki ti to omogočajo, to neko vibracijo, da boš ti se počutil domače, zato kaj tebi to. Ne, pol take stvari, ki začneš
recimo to malo ozaveščati ali pa se zavedati, tega začnejo kar odpadati, ne, tako hecen, mm-hmm. pa kar gre. Pa. Mm-hmm. In kakšni so bili tvoji občutki ob tem? Kakšni? Še vedno so te občutki. Kakšni pa so? Ja, no, včasih se, valjda, tako kot dojenček od lastnega dreka težko ločeš tudi od tazga, mm-hmm. od takih, bom rekel, mentalnih fekali, ne. Mm-hmm. Težko, ne, kada gre del tebe, razumeš, kako mm-hmm. bom jaz zdaj brez tega, ne. To so izzivi, a bom to sploh še jaz, ali, ne, včasih, bom rekel, si te spremembe tok naglo sledijo, da jih sprot težko dohajaš in si v dvomu, ne, a ne bi bilo mogoče bolj enostavno biti tam, ki si bil 5 let nazaj, s tistimi ljudmi, ki si bil 5 let nazaj, s takim počutjem, ki je bil 5 let nazaj, kot zdaj, ki mi ni jasen, kaj se bo zgodil čez 14 dni. Ne. Točno to in ta iz mojih izkušenj, pa z tega, kar jaz vem, točno to obdobje transformacije ali tranzicije, tranzicija bolj, bom tako rekla, a to je slovenska beseda, ja, se razume. Tranzicija, prehod. Prehod, ja, ta obdobje prehoda je izziv, ker pač zgubimo ta znan občutek sebe, ki nam ne služi več, vemo, da pač to ni več čist ok, a nismo še pa čist solidno in, ali pa nismo pa še čist integrirani v tem novem občutku sebe, da bi nam dal. In je ta, in je v bistvu z vidika, mislim, to je tako, veš, Miha, to ni kar mentalni proces, to je v bistvu psihobiološki proces. In je mental zelo močen tle, ne, v smislu nekih strategij, ampak ta proces prehoda in vseh teh, zdaj jaz govorim z vidika travme, pa tudi z vidika svojih izkušenj, osebnih izkušenj, sem šla skozi marsikaj v življenju, ampak je tudi utelešen občutek, ki je lahko občutek globokega strahu, groze in je težko s tem biti. Ne? Aha, skratka, sem da te vprašam, če te prav razumem. Skratka, nek občutek, ki bi bil, ok, malo za referenco nekoga normalnega, ne? Uh-huh. Spravo, nek občutek, ki bi bil za nekoga grozen, je tep normalen. Čakaj, kako? To pomeni, za nekoga je grozno... Da se ti navadaš živeti z nekim... Kako bi rekel tem? Z nekim patološkim občutkom in ga dojemaš kot normalnega. A je to? A sem prav razumel? Ampak kdaj, misliš v dobu, v tej prehodni fazi ali nasplošno? Ne, ali... pred. Ja. In pa se moš še enkrat posloviti od tega, ne, in je v resnici problem, kljub temu, da je slabo zate. Točno problem, to. Ne, se je to tako, Točno to. In vse te, recimo, ko ti praviš strategije, ne, ki jih mi pa vzamemo, vedenske strategije, so tudi utelešene. In ni čist, in tako da imaš potem, ko imaš ti pristope pri tem zdravljenju ali pa, ne vem, delu na sebi, ko so orientirani samo na neke spremembo vedenskih vzorcev, uh-huh. nam lahko pomagajo kar nekaj časa, ampak če ne naslovimo ta felt sense, kako bi to rekla v slovenščini, ta občutek v nas, občutek, ker čustva so v telesu, ne, jih čutimo. In če se stvari zgodijo zelo zgodi, ko si rekel, malo prej si rekel, hvala Bogu, se jaz ne spomnim. Ne, ko si 6 ja. mesecev, po 6 mesecih. Recimo, ne, se zdaj ne vem, če je bilo to, ampak tako. Ja. Ne, vzamva primer, se ja. Ni treba, da vzamava zdaj tebe, ampak na splošno zdaj govorim, ne, da ne spomnemo se na nivoju pač teh velikih kognitivnih možganov, ki niso razviti do te mere, da bi lahko to sploh razumeli, ampak na nivoju limbičnih možganov, na nivoju primitivnih možganov, kjer so, tam pa dobimo ta vtis oziroma imprint in občutek tega, da smo zapuščeni. Ne? In potem je v bistvu celo tako, da recimo, če se to zgodi, ja. In potem kasneje v življenju na osnovi, ko se pa razvija ta občutek sebe skozi te velike možgane, ti privzameš nek občutek sebe na osnovi tega občutka oseb, ki je slab, ki se zdi, da jaz se počutim zapuščenega in potem ti zgradiš strategije na osnovi tega. Ne? Tako da, kaj jaz govorim v tem, kako se zdi, da ne bo preveč to zakompliciran za poslušalce, ampak
potem v življenju, ko gremo skozi obdobje tranzicije, ne, preobrazbe, ker pač ti stari vedenjski vzorci vidimo, da nam, ali pa strategije nam ne funkcionirajo več preprosto. In se začnemo pač, začnemo iskati tist, kaj, kje smo. To pomeni, v tej dobi prehoda je izziv na celem nivoju našega bitja. Zaradi tega, ker tudi noter v telesu pač moramo dobiti nek drug felt sense, kaj pa je zdaj tist, kaj mi smo. Ne samo na nivoju tega, kaj mi verjamemo vseb. Ker to je proces, ki je psihobiološki in zato je lahko tudi izziv. Zato lahko tudi prije do depresij. Zato lahko prije tudi do tega, da pač ljudje razmišljajo o samomorih. Ker je to zelo težko stanje lahko. Ne? In potem je to povezan lahko tudi s tem občutkom, ja, kdo pa jaz zdaj sem. In je ta občutek nesigurnosti. Kaj jaz sem zdaj? In kako zdaj ostati v tem obdobju in pač razvijati ta nov občutek sebe? To je lahko velik izziv. Ne? Ja. Ja, mislim, upam, da se splača. Ja, vse splača. Ne, se hecam. Ne sprašujem se, bolj tako, zdaj sem vmes, ki si to razlagala, sem razmišljal, ne, v kakšni meri je ne, da pravzaprav v kakšni meri je ekonomski model, kakršen ga živimo, sploh v zahodnem svetu, dejansko naslonjen na to dejstvo odtujenosti od sebe. Ne. Bi tako rekel, da v celoti. Ne. Mm-hmm. Če pogledaš, ta ekonomija materializma temeli na tem. Ne. Mi v bistvu na zapolnjevanju te neke notranje praznine, ki izvira od tukaj na vse mogoče načine, ker se pogledamo, kako so oglasi strukturirani. Oni ti vedno v istem paketu ti identiteto ponudijo. Ne? Mm-hmm, oni ti ponudijo neko pot do, rečemo temu, do sebe, ne? Kaj seveda se absolutno ne konča, ne? Ob nakupu tistega artikla, ampak padeš v nov lup, ne? In mogoče tudi zato sem v nekih teh letih začel o tem malo bolj, bom rekel, proaktivno razmišljati pa delovati, zato ker sem jasno vse te finte tudi probil. Ne. Uh-huh. In kaj misliš, prej, ki si rekel, jaz upam, da se splača, oziroma kakšen je tvoj pogled na to? A si bolj črnogled, a si bolj optimističen? Ali ne, neprimerno bolj optimističen sem. Si? Ja, ful bolj optimističen. Super. Bolj optimističen pa bolj hvaležen za vse, tudi za čist slabe stvari, ki so se mi zgodile. To je super, to so vse neki procesi, ki te nekam pelejo, sploh če se jih malo še zavedaš zraven. Je to super stvar. Ne se mi zdi, da ravno ta, da me je, bom rekel, ta proces nekak malo, bom uporabil te besede, delo na sebi, ne bom. Ta dela s sabo. No, to je pa zdaj zelo drgač. Dela s sabo, da me je malo tako vse en z enega tazga dežurnega cinika prerodil v, mislim, sej, jaz sem se celo vmes bal, da me bo tudi smisel za humor zapustil, zdaj upam, da me ni, ne, ampak sigurno sem ful manj ciničen, ki sem bil in to mi je okej, ne. Mislim, ta pozicija cinizma ni okej, ne. Zdaj ne more biti okej. Sploh, če imaš otroke, ne, mislim, če si toliko sebičen, da rečeš, fak, ne, sej, ne moram jaz, ne morem jaz sveta videti tako slabo. Ker ne, svet ima potencijal neke transformacije. In če ga imam jaz, pa zdaj verjamem, da ga imam, ne, ga ima tudi svet, ne, se smo mi svet, ne, mislim, ka pa zdaj, sej, nič ne boli to. Si še vedno isti, ne, kaj se v špegu pogledaš. Ja, ampak je zanimivo točno to, ne, da, ko praviš, greš skozi svoj proces, ne, in ne glede, ne, kaj si prej izpostavil to ekonomijo, kako pač ta zahodnjaški svet podpira v bistvu nekak ta naš fake identity. Seveda ne, to če pogledaš nekako, kako, mislim, mi dejansko, ekonomija nas opremlja z artefakti za pogled drugega. Ne. Tako če pogledaš družbeno mrežo, kaj tam ti tam
bom rekel, korigiraš svoj videz, svoj avtomit, se pravi, ti se tam ustvarjaš za druge. Ti si tam happy na smučanju za druge, ti tam čakaš zebete na grebenu v, ne vem, Kurmajerju, da boš dubil ti selfie s soncem, ki ne odraža tvojega resničnega notranjega počutja, ampak spet fejkaš nekaj. To se mi zdi, da je tako ful dobra vaja v slogu. Tukaj smo najbolj transparentni. Če tukaj ne poštekaš, da si res globoko fuknen, ne? Mislim pa to vsi govorim, da smo globoko fukneni. Pol nam Bog pomagi. To je pa res popolnoma narobe. Mislim, to je res totalen... Mi tam v bistvu ustvarjamo nek prizor sreče za drugega in se prav s tem delamo nesrečni. To je taka zanka, samo uresničujoča se prerogba. In mogoče je to samo ena taka zelo transparentna metaforica. Ampak se isto počnemo z vsem. Se pravi, isti ta gon po tem materialnem, ki pravzaprav žene ta svet, ki mu v bistvu onemogoča, da se transformira v nekaj boljšega, izvira točno v tem. V tem fucking selfiju je skrita ves ta naš notranji mehanizem, ki če ga združeš in pomnožiš z 8 milijard, to, kar nas je zdaj na svetu, dobiš ta drek, kjer smo. Zdaj, če sem si dovolil, da me malo odpelal za filozofero, ampak jaz ful verjamem, da bom rekel, ta naša notranja anomalija, ne, da smo pripravljeni, mislim, da živimo predvsem za drugega, ne, za mnenje drugega, za like, za aplavz, za neki in ne zase, kar bi marsikdo razumel, da je sebično, pa ni, ne, ker po mojem moraš ti začeti živeti zase, da lahko živiš za drugega na nek, bom rekel, plemenit način, ne. In ja, kle lahko, bom rekel, s to zavestjo ali pa s tem, super, da se začnemo o tem pogovarjati, pa se čim prej da to v neke šolske kurikulume, ker če bomo otroke naučili, ne, da je mogoče bolj pomembno sebe poslušati, kot čakati na tist dopaminski šus, ki ti ga dajo lajki, To je sigurno game changer, ne? Če to rata. Po tvoje, Miha, kako se ti zdi, da lahko otroke to naučimo? Kako ti to vidiš? Pojma nimam, ne, jaz... Pa ni treba zdaj, vse ne gre za to, da je prav pa narobe odgovor, ali pa kaj se ti zdi, da so pomembni elementi, pa vem, da imaš sam svoje otroke, pa jaz jih imam tudi. Pa je to spet cela nova tema, ki se lahko odpre izzivov in tako in drugač, ne, ker nam otroc mrske odzrcaljo. To je cela nova tema, ne. Ampak... Kdo sploh vzgaja naše otroke, ne, se moramo najprej vprašati, ne, v kjeri meri jih sploh še mi, pa tudi kadar jih mi, s čim jih povzgajamo, ne, se jih vzgajamo z vzgledom, ne, valjda, če sem jaz kreten, bo otrok pač odrastel v kretena, se ni sam kriv za to, ne, se tudi v resnici nisem jaz sam kriv, da sem kreten, seveda je moja dolžnost, da prevzamem odgovornost v nekem trenutku zavestno, da sem kreten in poskušam to spremeniti, ampak ful je težko, ne, ful je kompleksno vprašanje, ne, ne moramo kar na gumb pritisniti. Res je. Ne vem, ne vem, kakšnih radikalnih rešitev ne vidim, ampak počas, ne, ampak imaš kaj... Kaj pa ti misliš? Jaz, ja. Ja, lej, pri meni je bilo tako, ne, da jaz, ko sem začela biti iskrena sama sabo, ko sem šla na to pot dela na seb, upam, da ne vem, če sem zdaj to prav povedala, da te nisem zmotila. V redu. Kako si že ti rekel? Dela s sabo. Delo s sabo. Ja, delo s sabo. Ker me pa seveda življenje je to mene potisnalo, ni bilo to iz dobrega, lepega, ampak je bilo polhenenih stvari. Jaz sem začela in potem sem jaz videla sama pri sebi, koliko je bilo pomemben zame prideti v stik vsemi deli sebe, ki sem jih jaz potisnala nekam na stran, zato, da sem jaz nekako preživela svoje težko otroštvo, ki je bilo zelo težko in se popolnoma odklopila od sebe, od svojega avtentičnega izraza, prevzela ogromno enih preživetvenih mehanizmov, vzorcev, identitet, tudi resoniram zelo veliko s tabo, k tem razlagaš o tem, kako moraš deliverati vse, biti na 10 koncih, vse super narediti, perfekcionizem do plafona tlele, ne.
In seveda v vseh teh, v vsem tem sem jaz v veliki meri en velik del sebe pač zanemarjala, ta globi del sebe. In jaz sem pač tak vzorc dala svojim otrokom, recimo. To sem jaz sebe na tak način otrokom predstavljala. Ne? To pomeni, da jaz tudi nisem imela prostora znotraj sebe prisluhnati takrat svojim otrokom. Ne? Nisem, ker nisem znala, se si ti enkrat omenil danes tekom najnega pogovora, ne? Kako češ, če si ti do sebe grob, kako češ pol biti do druzga drugača. Ne? In jaz sem pol videla, da ko sem se jaz naučila prisluhnati sebi in ustvariti prostor in seveda je bilo to težko, ker sem pol morala srečati dele sebe, ki jih ne maram, dele srmu, dele globokega prezira. To so bili težki trenutki, pa da v resnici za vsem tem, kar navzven kažem, je pa globoko v sebi tak občutek manj vrednosti, da ko ga prikrivam z vsem tem in se s tem hočem pač in bolj, ko gradim ta zunanji svet, bolj krepim ta svoj notranji občutek manj vrednosti. Ne? In ko sem enkrat obrnala to navznoter in se pač s tem začela soočati in čutiti, se pa začele stvari spreminjati. Se to je bil proces, ampak sem potem jaz tudi otroke svoje drugač sem jim prisluhnala. In v tem, ko sem jaz nekak njih začela in sem jaz bila pol za njih, zanimali so me otroc. Ne sam, ok, gremo v šolo, tole bote, ampak kako ti pa je, ko te recimo tvoj sošolc, recimo pri mojemu sinu v prvem razredu, ne, ki je imel sošolca, ki ga je bulil, ne, in ni bilo sam, da mu rešiti situacijo, ne? Ampak me je zanimalo, kako pa ti je, kaj se pa dogaja s tabo. Tako da je potem začel ustvarjati prostor tudi za mojega sina, da je on lahko začel biti v stiku z deli sebe, ki bi jih drugač moral potiskati na stran. In nekak na ta način jaz vidim, če starši lahko ustvarimo en odprt prostor komunikacije, ampak ne samo v smislu govora. To je res povezan s tem, koliko imaš ti ta odprt prostor znotraj sebe, svojega bitja, da ti lahko sam sebe sprejemaš v celoti. In da ti potem daš ta prostor, to besedno na mizo, tlele za svojo družino. In to je tako neverbalna komunikacija. To je it's a space phenomenon. Kako bi to rekla v slovenščini? To je en tak prostor sprejemanja. Ne? Prostor sprejemanja, kjer otrok ali pa jaz, ki imaš ti občutek, da je lahko znotraj tebe vse, kar ti še ne poznaš prisotno, kot otrok, ko odraščaš, ampak ne samo to, da ti celo starš pomaga priti v stik s tem. To pomeni, da tekom odraščanja se ti ne odklapljaš od svojega avtentičnega izraza, ampak se mu učiš poslušati. In jaz mislim, da je to in potem ni take potrebe, zdaj če vzamemo po teh vseh selfih. Ja, to zdaj je neka znanstvena fantastika. Ne? Mislim, tako, to je hiter preskok za eno generacijo, ne? Če pogledamo, kaj so naši starši od nas pričakovali. Ne? Ja, je, se strinjam. Ampak sem to, da ti povem, ta znanstvena fantastika, če vzamem je za sebe, to je proces 20 let ali pa 15 let pri men, recimo. To ni tako, da se to čez noc zgodi. Zdaj, če gledava z vidika generacije, pa po moje je to potrebno čas za to, definitivno. No, ja. Spet super, da se je začelo v tem govoriti, ne, da se proba še kakšen nov vzgojno-izobraževalni model. Ne. Mm-hmm. Ampak kako se ti zdi, kako to, kar sem jaz povedala? Ja, ko si me vprašal, kako pa jaz to, kakšen je tvoj odziv na to, oziroma kaj? A je moj odziv na to, ja, mislim, se strinjam s tem, seveda, ne, se izkušam tudi pač sam bolj in pa seveda manj uspešno, ne, ker smo le ljudje in tudi polni napak vzpostavljati neke podobne okoliščine pa odnose z otroki. Izziv je totalen, se veš, kot starš imaš
večkrat občutek, da ti je spodletel kot obraten občutek. Ne? Zmislim, da je to tudi ena taka narava staršostva, ki jo moraš pač, sprejeti. Ne? Ampak, evo, mogoče sem zdaj totalno napačno idejo, mogoče spet mi imamo občutek ta, ne? Ampak ta naš občutek spet ne odseva realnosti, ne? Ko v resnici so pa, pač otroci enak čudovita bitja klele na tem svetu in jih je tudi treba sprejeti takšna, kakršna so in ne spet skozi prizmo enih družbenih pričakovanj, ki si jih spet ti navlekel od bokve kje, ne? Tako da tudi in predvsem otroc in tvoj odnos do njih je ena zelo velika pa močna šola tudi za hkratno preverjanje tega. A veš, včasih že misliš, da si kar očiščen vseh. Včasih že misliš, da si čist pošlihtan, ne? Pa ravno skozi odnos do svojih lastnih otrok vidiš, da nisi, ne? Dekle neko nezaupanje ali pa nek strah ali pa neko tvoje pričakovanje, da bodo na pravi način ukalupljeni v ta po teh vatlih tega prafuknega socialnega okolja, ki ga živimo, ki res ni okej. Ne? Mm-hmm. Ne, tukaj mislim, da moramo tudi kot starši imeti kar malo poguma pa zaupanja, da rečemo, ok, le, niti treba imeti vse pet, pa niti treba imeti vseh lajkov v lajfu, pa, mm-hmm. pa le, nekdo te bo imel rad, tudi če ne boš imela silikonskih žnablov pri 14. Da če nam bo to rad, ali pa smo cool, ne? Mm-hmm. Če ne pa, mm-hmm. če ne pa njihovim otrokom. To pomeni, upanje obstaja, mm-hmm. ne? Upanje obstaja, optimizem je. Optimizem je, ja. Ja, ja. Hmm. Kako si zdaj, Miha? Dobro. Da so vam kaj povedala. Ja. Hmm? Mislim, se mi zdi, da je bil dober flow. Ja, se ti zdi, da bi še kaj povedala. Ne vem, če hočeš. Hmm? Mislim, tako pa nekaj časa še imam. Hmm? Ja, ne vem, ne, tako se mi zdi, da je tako energija, tako nekako, da se stvari malo tako zaokrožile, neko, kar da so prišla do enega. Mogoče tako, da povzameva, ne? Kaj lahko povzameva iz tega, kar so povedala? Kaj so pomembne stvari? Je predvsem, da je treba nov izraz dela na sebi izumiti, ne? Nov izraz. Delo sabo. Samo zadovoljevanje, evo. To je dober. Resnic gre res za to, ne? Ja, ja. Dober, no. Ne, kaj bi lahko zaključila? Kaj bi lahko zaključila, da bi rekla, da jaz, kaj jaz lahko vidim, je, da pač nekak ne glede na to, v kjero smer svet gre oziroma na življenje pelje, da nekak ti si rekel, da moramo zaupati, moramo biti optimistični, jaz se popolnoma s tem strinjam, ker jaz mislim, da ta avtentični izraz v nas, ki je mogoče prikrit za določenih traumatičnih razlogov in se potem naprej krepi zaradi ekonomskih razlogov, če pozameva, ne, da nekak je vsejen močen in da nekak pridejo trenutki v življenju, ki ima priložnost, da pride na plano in da se razvije in da pridemo v stik s sabo. A je to v redu? Ja. Ne? To je to, ja. Ne, to je to. In ne smemo imeti ful velikih pričakovanj, ne? Ja, ja. Ker tukaj se mi zdi, da je ful past, mogoče bi še to dodal, ne? Ker povej. Val da ne ti cel življenje glumiš, da si čist hud, ne? In pol pogruntaš, da ti to ne koristne. V resnici te vsi vidijo, da si hud, ti se počutiš slabo, ne? Pa rečeš, ok, jaz se bom zdaj poslal od tega. Ne, in se bom šel na pot in se bom srečil s svojim pravim jazom, ne? Ampak ta ambicija potem, da te bo na konc hodnika ali pa za tistimi vrati čakal pravi jaz, ki bo ful hud, je totalno zgrešena, ne? Mm-hmm. Ker tam moraš biti pripravljen, da boš srečo tudi
nekaj čist drugega. Mm-hmm. Nekaj, kar se je prej v hudmu teb zdel čist dolgočasno. Mm-hmm. In pač tam reči živa, ne, kako se, in pač to sprejetne. Po mojem, ali kaj? Ja, ampak po moje, ki pride do tega trenutka, Miha, ja. Je potem tudi vse en, kaj ti sprejšnji jaz govoril. Se to. Ti srata potem čist brez veze. Zato moš paziti, da imaš figo v žepu, pa kdaj jo nimaš, ne? Ja, pa tudi druga stvar je, da se ti zdi, ne, to zelo dobro se mi zdi, mogoče za vse nas, ne, ker ta proces se odvija znotraj nas, ne, ker ti rečeš, pač navzven zgledaš super, ne vem, frajer, top, ne vem kaj, vse, kar daš navzven, znotraj sebe, se počutiš slabo in potem greš v proces transformacije, vse ljudje ne vejo. A veš, kaj hočem reči? Da to so stvari, ki so intimne. Ti, ja, to so notranje stvari. To so notranje stvari, ne, in ti in nekak strah je in prepričanje, da zdaj, ko boš pa ti, ko se čutiš noter slabo, kakor da se ta kot da se to vid navzven. Pak ni nujno, da se vid. Ne? Kukor da zdaj bo pa to, zdaj pa, ne, zdaj kaj bojo pa drugi, ne? Ampak to je notranji občutek. Ne? To ni nujno, da pa navzven ljudje vidijo drugač tebe. Ne? Ampak je bolj ta tvoj notranji odnos do tega izraza tebe, ki se spreminja. Ne? Drugi nas lahko še vedno isto vidijo. Ker mene recimo, jaz vidim pri men, ne, ker sem videla v svojem procesu, kljub temu, da sem jaz šla skozi totalno štalo znotraj sebe in bila totalno sesuta, so drugi še vedno mene videli tako, kot so me videli. Aha. Ne? Okay. A veš, kaj hočem reči? Jaz sem... kaj? Če hočeš reči, da zdaj se pravi... Če so mene vsi videli kot frajerja. Ja, recimo. Pa si se ti začeš... Pa če jaz reče, ok, zdaj pa jaz nam več frajer, pa bom najdel v svoj pravi jaz, ki ni nujno frajerski. Hočeš reči, da me bojo drugi še vedno videli kot frajerja? Mogoče. Bravo, da je vas tem končal, da gremo zdaj malo. Koliko sem dolžen. Ok. Ja, do, ampak, a veš, to bi... To je bil štos, ampak ampak to ni daleč od resnice. Lahko. Ne, sploh ne. A veš, ne, ker to je ta naš notranji feeling. Uh-huh. Ne? Ok, ja. Super. Ja. Ej, hvala ti za povabilo. Ej. Mislim, ful je bil lušten pogovor. Hvala tebi, Miha, res Malinkost. Hvala. Ok, vse dobro pri samozadovoljevanju. Pri samozadovoljevanju. Ok, jej. Hvala vsem, tako da do snidenja, do naslednjič. Čau.